2, 1. No, tako, pozdravljamo iz Lenarta, smo še le na začetku, postavljamo zvočenje, ampak danes ga ne vi, ker ga stric, kako mu že ime? Igor. Ja, vse sem vedel, Igor. S kolegi smo pred leti imeli stavo, tiskal prvi dobo otroka, pa če to sin mu mora dati ime Igor, če ne da za toplice. In pobudnik stave je dobil prvi sina, ime mu je dal Tevš, za toplice pa tudi ni dal. Je pa nekam što škatlo premaknje. Oj, mladosti moja. Se si žal mlada, kaj to poveš? Ok, zdaj eno hitro postavite, da ni cajta snemati. Daj, Larisa, snemi malo. Ja. Tu imaš. Ej, zakaj vsaka baba, ko se slika mre? Za deka na tak... Kaj boš povedal za novo leto? Vino. Vino, in na vino veri... Na usnama. In vino veritas. Izidor, kaj boš povedal? Ja... Še zadnje besede pred novim. Staro vino je treba spit, po pa novo zaštartat. To, to. Ampak Jelkica ga pa zmaga. No, tak je to, malo ljudi je že tu. Hopa, hopa, hopa. Šla je zdaj, nemamo pauzo. Trija crkva, zdaj pa s telefonom. Zdaj pravi, družba. Malo še, pa bomo pričakali novo leto. Zakaj ste kmali izgledali? Ha, halo, halo. E, baterijo so dobo nazaj. Sem na filo ta cajt. Vmes sem malo s telefonom poslal, kako smo špilali. Tap, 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 tap. Vesele polka, mi vzeli pesem. Rima nič še za me se stvari. A ti ste mu ni pač pomoči. Na drbolek so da še in še se ni. Noči in tako to zgleda. O, gospod župan, srečnega vam, zdravega, ne? Zdravi, bo, bote. Da, kaj boste povedali, tako, gledalcem? Za kaj, za kjera, kaj to? Tako, vi sem povedali svoje iskrene besede. Za VTV, za srčne TV. Za srčne muzikante, upam, da ne bi dobili šuma na srce. Ne bomo, prega bomo šestih. Ščepec ljudi je še tu. Večina šlo do domov, naprej na zdravljati nekateri spat. Je, poglejmo, kakšna vina so danes prodajali na štantih. Pri Tiliki, pri Aniki, vino pri Pepiki, pri Agati. Pri Dragici so že zaprli, pri Martini tudi. Vino pri Miciki, pri Katiki, pa pri Luliki, pri Juliki. Pa še naš Igor Ozačovc. Igor! Zdrav, Igor! Evo, to so pa štajerci. Še jaslice imajo v sodu. Sam osa pa oca sta se ga napila. Pa dva karala tudi. Tak je, če si na štajerskem. Mala pa ful lepo krinčila, ne, nimaš kaj. Hvala, Lenart, odlični ste bili. Žan, somilije. A res? Ja, taj prim. Palc, ja. Flaši. Naš porazni. Če ne bi še ene zapeli, ne bi bile srčni. Jokaj se, jokaj se. Larisa, reči, to je to za danes, fajn se mejte, čau. To je to za danes, fajn se mejte, super ste bili, uživali smo, samo nosni, bolj smrzno. Boris, pa skozi dihaj. A mi daš ključe od avta? Ja. Na. No.